Lepo vas pozdravljamo, dragi gledalci, spoštovane gledalke. Tudi tokrat smo za vas pripravili torkov VTV magazin. Preverimo najprej napovednik. V petek so Velenje obiskali ministrica za zunanje zadeve in podpredsednica vlade Tanja Fajon, ministrica za pravosodje doktorica Dominika Švarc Pipan, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Matjaž Han in minister brez listine, pristojen za razvoj in evropsko kohezijsko politiko dr. Aleksander Jevšek. Župan Peter Dormol je gostom predstavil projekte, s katerimi se v mestni občini soočajo v okviru prestrukturiranja doline in razvojne projekte, s katerimi želijo postaviti nove smernice za vnaprej. Ministrica za zunanje zadeve Tanja Fajon je poudarila, da se lahko izzivi, s katerimi se sooča Velenje, rešujejo z izmenjavo informacij in sodelovanjem z lokalno skupnostjo. In zagotovili smo polno podporo tudi pri razvoju mesta. Pomembno je, pred Velenjem so in pred Šaleško dolino veliki izzivi, veliko razvojno težko desetletje in vse dogovore bo tudi znotraj vlade in na lokalni skupnosti mogoče reševati samo s tem, da se poslušamo, da si izmenjujemo težave in pa da seveda vse rešitve iščemo v skladu z lokalno skupnostjo. Gospodarski minister Matjaž Han se je ob tem odzval tudi na napovedano energetsko krizo in pojasnil. Zavedamo se, da je letošnje leto se začelo z hudo krizo glede dviga energetike, se pravi in plina in elektrike. Zato smo prejšnji teden na vladi sprejeli zakon, kjer se bo na nek način subvencioniralo gospodarstvu plin in elektrika za letošnje leto, seveda v primeru, da so povečali ceno dvokratnika na lansko leto in sicer s 30%. Minister, pristojen za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, dr. Aleksander Jevšek je še povedal, da to, kar prejšnja vlada ni naredila v 2 letih, bodo sami naredili v 4 mesecih. In sicer kaj, da bomo na področju partnerskega sporazuma, ki smo ga že predali Evropski komisiji, čakamo sedaj potrditev partnerskega sporazuma. Partnerski sporazum je osnova za pripravo programa za naslednjo finančno perspektivo, ki je težka 3,2 milijardi, od katerih so pravzaprav odvisni projekti na različnih področjih. Do konca septembra bomo predali program in to zato, ker smo ga sedaj v teh 4 mesecih, pravzaprav 3 mesecih in pol, izjemno intenzivno usklajevali z razvojnimi regijami vzhod in zahod, z lokalnimi skupnostmi, kajti prepričan sem, da je evropski denar v naslednji finančni perspektivi predvsem namenjen lokalnim skupnostim in regijam. Župan Peter Dormol je po obisku izrazil veselje, da je lahko izpostavil vse aktualne izzive, pred katerimi se nahaja Velenje. Vesel sem, da smo še enkrat več odprli vse izzive, s katerimi se soočamo v mestni občini Velenje. Izzivi, ki so vezani na naslednjo desetletje in je prav, da vedno znova v lokalni skupnosti vsakokratni vladni ekipi poskušamo dopovedati, kaj pravzaprav si želimo, v katero smer se bo razvijalo mesto v prihodnje. Danes je Velenje seveda čudovito mesto in mi si želimo, da bi to čudovitost iz leta v leto nadgrajevali, kajti z eno ali pa večmi napačnimi odločitvami lahko hitro to mesto ni več tako čudovito, zato je prav seveda, da tisti, ki smo na odgovornih funkcijah in ki ščitimo javni interes, zato vedno znova izpostavimo. Še na nekaj je spomnil Dormol in sicer na vzpostavljen dober dialog z državo, ki z določenimi rešitvami kaže na kontinuirano delo. To je pomembno zlasti pri izhodu iz premoga in zeleni preobrazbi doline. Župan občine Šentjur, magister Marko Diaci, je na delovnem obisku gostil doktorja Aleksandra Jevška, ministra za razvoj in evropsko kohezijsko politiko.
Osrednje teme pogovora župana in ministra v Šentjurju so bili projekti sofinancirani s sredstvi Evropske unije, potrebe lokalnih skupnosti in nova finančna perspektiva 2021-2027. Ogledala sta si prenovo objekta Aureje, v katerem bo občina uredila podjetniški inkubator ter industrijsko cono Jug 3. Minister je pohvalil občino Šentjur za uspešno črpanje evropskih sredstev, po besedah župana magistra Marka Diacija pa so trenutno največji štirje projekti. To so obe kolesarke, Šentjur Šmarje, Šentjur Celje, potem ta podjetniški inkubator Aureja, potem industrijska cona Jug 3 in pa sve še ostale manjše stvari, manjše projekte, skupne vrednosti, tam nekje evropski sredstvo v tej prejšnji finančni perspektivi, tam nekje okoli 11-12 milijonov evrov, to še bomo videli, koliko pa kaj bo. Ampak kar se tiče pa bo preko kohezije, pa teh stvari smo pa se seveda osredotočili na te štiri projekte, na te štiri izzive. Minister je najprej predstavil prizadevanja službe vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko v novem mandatu za potrditev partnerskega sporazuma, ki je osnova za pripravo razpisov za sofinanciranje projektov iz naslednje finančne perspektive. Ob tem se zavedajo težav, ki jih imajo investitorji ter izvajalci zaradi izrednega skoka cen ter zamud pri dobavi materialov, pa tudi pomankanja kadrov. Tudi z Evropsko komisijo so se že pogovarjali o tako imenovanih blažilnih ukrepih. Tako mi zdaj v službi vlade za kohezijo pripravljamo nabor tistih projektov, ki bodo nujno potrebni nekako dodatnega denarja zaradi draginje, ki je nastala, ki so zastali tudi zaradi motenj pri dobavi materialov. In potem se bomo z posameznimi upravičenci, lokalnimi skupnostmi pogovarjali, kako te težave rešiti. Del tega problema sem zaznal danes tudi v občini Šentjur, ko smo obiskali obrtno cono in zagotovil sem županu in pa tudi izvajalcem, da bomo v službi vlade za kohezijo poročili, da bi nekatere roke, ki so bili postavljeni takrat, ko še ni bilo teh nepričakovanih situacij, podaljšali, tako da bo projekt uspešno zaključen in da bodo tudi počrpana evropska sredstva. Nam je osnovni cilj ta, da počrpamo evropska sredstva do konec leta 23 v celoti. In dobro nam kaže in maksimalno se bomo potrudili za to in v te aktivnosti so vključena tudi posamezna ministrstva. Župan in minister sta govorila tudi o projektih v novi finančni perspektivi. Pogovarjali so se tudi o povezovalni cesti, ki sicer ni neposredno v odločevalski pristojnosti službe vlade za kohezijo, je pa seveda v pristojnosti razporejanja evropskih sredstev. Sam kot župan vem, kaj pomeni obvozna cesta tam, ko jo nujno potrebuješ, in ta povezovalna cesta Kozjanskega z avtocesto je seveda po mojem prepričanju nujno potrebna in je nujna, da se promet ne bo odvijal tako, kot se sedaj skozi občino in skozi mestno središče. Potreb lokalnih skupnosti, tudi šentjurske občine, pa je veliko več, kot jih bo mogoče financirati iz nove finančne perspektive. Prav tako še ni povsem jasno, katere projekte bo mogoče prijaviti na razpise za evropska sredstva. Konkretno v Šentjuru bi še kakšen vrtec rabili, ne, ampak dejansko za to ni evropskih sredstev, to se mora financirati iz integrale. Da ne govorimo o lokalnih cestah in državnih in tak naprej. Dve stvari sta v novi perspektivi, se to je znano, zeleno in digitalno. In okoli tega je postavljenih 5 ciljev in teh 5 ciljev v bistvu se navizuje na zeleno in digitalno. Vendar znotraj podciljev in specifičnih ciljev se najde pa veliko takih vsebin, ki so tudi za lokalno skupnost izjemno pomembne. Tukaj recimo naj izpostavim posebej protipoplavno varnost, potem zagotavljanje zdrave in pitne vode, potem krožno gospodarstvo, potem infrastruktura povezana z zeleno mobilnostjo. Tukaj imamo kolesarske steze, tu ima elektrifikacija voznega parka, mestnih avtobusov, spodbujanje železniškega prometa in tako dalje. Skratka, precej vsebin je znotraj podciljev, ki jih sedaj seveda tudi usklajujemo. Prva in neslučajno pa je pametna specializacija in pa konkurenčnost evropskega gospodarstva. Po besedah ministra si bodo v službi vlade za kohezijo prizadevali, da bi bili prvi razpisi za evropska sredstva objavljeni v začetku naslednjega leta.
Komunalno podjetje Velenje s 1. oktobrom letos prekinja dobavo zemeljskega plina odjemalcem v Republiki Sloveniji. Naša ekipa je preverila, kaj to pomeni za njihove dosedanje odjemalce. Odločitev o prenehanju dobave zemeljskega plina je bila sprejeta po temeljitem premisleku. Kljub večkratnim zbiranjem ponudb pri dobaviteljih plina niso prejeli nobene ponudbe, na podlagi katere bi po 1. oktobru lahko še vedno dobavljali plin končnim uporabnikom. Konkretno pomeni to za odjemalce, da komunalno podjetje Velenje ne bo več dobavitelj zemeljskega plina. To pomeni, da morajo si poiskati novega dobavitelja na trgu. Postopek zamenjave dobavitelja je precej enostaven, hiter. Informacije, kako zamenjati dobavitelja, so dostopne na naši spletni strani. Prav tako so te informacije dostopne tudi na spletni strani Agencije za energijo. Uporabnikom oziroma našim odjemalcem pa priporočamo, da se v primeru težav nevšečnosti, s katerimi se bodo srečevali na tem področju, obrnejo na nas. Ali na sedežu podjetja ali preko naše brezplačne telefonske številke in enostavno z našo pomočjo jim bomo uredili zamenjavo dobavitelja. Se pravi, brez nekega velikega stresa, brez nevšečnosti, katere so seveda definitivno povezane s takšno informacijo, katero so prejeli v preteklem tednu. Dodatni razlog prenehanju dobave zemeljskega plina je tudi analiza poslovanja družbe ter napovedani trendi nadaljnega razvoja energetske krize po svetu. Ja, žal smo bili v podjetju primorani, da pristopimo k takšni aktivnosti, kajti do naša veljavna pogodba za dobavo zemeljskega plina je do 30.9. V tem času smo poskušali pridobiti podaljšanje pogodbe oziroma pridobiti nove pogodbe oziroma nove ponudbe za to, da bi lahko nadaljevali za dobavo, vendar žal nam tega ni uspelo urediti in posledično temu nam ni preostalo kaj drugega, kot da odjemalce obvestimo o nastali situaciji. Komunalno podjetje Velenje izvaja in bo izvajalo vse potrebne aktivnosti, da uporabnikom zagotovi stabilno in neprekinjeno oskrbo dobave zemeljskega plina. Naši odjemalci vidim, da so že nekje seznanjeni tudi s postopki, ki se lahko odvijajo na tem področju. Zamenjava dobavitelja ni neka nova stvar, to je stvar, ki že velja precej časa na trgu in tudi velja na področju električne energije, kar pomeni, da so naši odjemalci že tudi lahko sami poiskali ugodnejšo ceno pri drugemu dobavitelju. Tudi v tem primeru opažamo, da se nekaj teh naših odjemalcev že samostojno odloča, je že pristopilo k zamenjave nekaj povratnih informacij smo že dobili. Pričakujemo, da bodo tudi še ostali uredili vse potrebno, zato da bodo lahko poiskali novega dobavitelja. Ostalim, katerim pač ne bodo to naredili, bomo pomagali z naše strani. Uporabnikom nudijo vso potrebno pomoč pri zamenjavi dobavitelja z natančnimi informacijami, z opisom postopkov za zamenjavo dobavitelja, ki jih je potrebno izvesti za nadaljno dobavo zemeljskega plina po 1. oktobru letošnjega leta. Trenutno imamo v komunalnem podjetju Velenje 175 odjemalcev, ki so še pri nas. Od tega je 169 odjemalcev gospodinjskega odjema, se pravi takšnih, katerim bo potrebno urediti zamenjavo. Kakšen je postopek? Dobaviteljev na trgu zemeljskega plina je veliko. Enostavno se izberejo dobavitelja, katerega nameravajo izbrati za nadaljno dobavo. Gredo na njihovo spletno stran. Dobavitelji imajo zelo enostavno nastavljene zavihke, izpolnijo svoje podatke, priložijo kopijo zadnjega izdanega računa komunalnega podjetja Velenje. Vloga je potem za spremembo dobavitelja oddana pri samem dobavitelju in posledično temu novi dobavitelj kontaktira z njimi, jim posreduje najprej splošne informacije in potem seveda na koncu tudi novo pogodbo z novo ceno, ki pa bo definitivno različna od današnje, ki jo imajo pri nas. Mogoče bi želela podati še samo eno informacijo. Zdaj, zaustavitev dobave ne pomeni, da pa komunalno podjetje Velenje ne bo ostalo še vedno na trgu zemeljskega plina. Mi še vedno ostajamo na trgu zemeljskega plina kot operater distribucijskega sistema, kar pomeni, da imamo še vedno v upravljanju sistem, vzdržujemo, skrbimo za njega, zato da bodo lahko naši odjemalci tudi prijeli plin
kot samo ne z naše strani, ampak seveda od drugega dobavitelja. Vse dodatne informacije posredujejo na telefonski številki 080 80 34, izbor 4, na voljo v času radnih ur vsak ponedeljek, sredo in petek od 8 do 15 ure. In po elektronski pošti na naslovu prodaja@kp-velenje.si. Društvo za razvoj človeških virov in socialnih programov Novosi iz Velenja je skupaj s partnerji in zunanjimi sodelavci v Celju pripravilo zaključno konferenco projekta Všečkam in grem, karierni center za mlade. Društvo Novus je skupaj s partnerji na zaključno konferenco 25. avgusta v Modri dvorani Celjskega sejma v Celju povabilo ravnatelje in pedagoške delavce z osnovnih in srednjih šol, karierne svetovalce nevladnih organizacij in javnih ter zasebnih zavodov, ki pokrivajo delo z otroki in mladostniki na področju karierne orientacije, ter predstavnike strokovne javnosti, ki jih tema zanima ali so tako ali drugače dejavni na tem področju. Predstavniki društva Novus, vodilni partner projekta Fundacija Prizma, partnerja RIC Novo mesto in podjetniški inkubator Kočevje ter zunanji sodelavci so predstavili rezultate projekta. Rezultati so izjemno dobri. V zadnjih treh letih smo vključili več kot 2100 otrok in seveda več kot 66 šol znotraj celotne regije. Predvsem smo se fokusirali na Velenje z okolico, pokrivali smo tudi Koroško regijo, Zasavsko regijo, tako da smo ponosni. Glavni cilji projekta so predvsem opolnomočiti mlade v starostni skupini od 16. do 19. leta starosti za lažje načrtovanje kariere in izbire poklica, poklicne poti. Predvsem pa nuditi podporo staršem, da je tudi ta njihova vloga ključna, ne samo v prvi triadi oziroma zadnji triadi osnovne šole, ampak tudi, bom rekla, na vseživljenjskem področju. O karieri se pogovarjajo tudi že s šestletniki. Šestletnikov predvsem povemo, da so ključne izkušnje. Naj čim več sprašuje, karkoli vas zanima. In še vedno, kar je najbolj ključno, da ni tistih neumnih vprašanj. In izkušnje, ko so, se jih lahko pridobiva tako v okolju, tako pri starših, pri bližnjih, ne nazadnje tudi v šolskem okolju in ja, pri nas, v kariernem centru za mlade, kjer se nenehno trudimo, da jim tudi tiste aktivnosti, karierne aktivnosti približamo in da je lahko načrtovanje kariere in izbire poklica, poklicne poti in šole, programa zabavno, hkrati poučno in da zavedajoč, da je tista njihova izbira poti prava in modra. Med veščinami, ki so jih učili v sklopu projekta, je bila tudi čuječnost. Odločitev najstnika, kaj bo počel v svojem življenju, v svoji karieri, je lahko stresna, čeprav je to sam en ovinek na poti njihovega življenja. In moja naloga je, da v osnovnih in srednjih šolah pripravim učence in dijake na šolo življenja, se pravi na to, da postanejo samostojni, samozavestni, da se odločitve lahko sprejemajo sami, da vedo, da bo to njihova bodočnost, njihov poklic in da bodo to na nek način upravljali z veseljem in pa na nek način morajo biti zadovoljni v svojem življenju. Jaz jim pomagam s tem, da so čim manj stresni, da imajo čim manj stresnih situacij, da si znajo pomagati, se pravi s čuječnostjo, z meditacijo, z umiritvijo, z dihanjem, kar dejansko potrebujejo celo življenje in zelo sem vesela, ko dobim na nek način nazaj pozitivna mnenja. Vodilni partner Fundacija Prizma je skupaj v partnerstvu z društvom Novos, RIC-om Novo mesto in pa podjetniškim inkubatorjem Kočevje je predvsem zasledovalo predvsem privlačne karierne aktivnosti, delavnice, svetovanja za mlade in starše, ker se zavedamo, da je zdaj v tem svetu turbulentnih sprememb, karierna orientacija, raziskovanje poklicev, predvsem raziskovanje mladih, kaj si želijo, katera področja dela bi jih pritegnila izredno pomembno. Sicer se ukvarjamo res da malo bolj s starejšo populacijo, pa vendarle nam je bil to velik izziv, da lahko že mlajše v osnovni šoli z njimi delamo in jih usmerimo na tisto pravo poklicno karierno pot, da se ne srečujemo samo s tem, da potem v kasnejših letih nam prihajajo, se došolajo, pridejo na svetovanje, ampak res v tistem prvem koraku jim pomagamo tako njim kot staršem.
Tudi z starši smo zelo veliko delali, tudi v naši organizaciji, tako da vedno starš, otrok in pa pedagoški delavec, to je tisti doprinos potem, da lahko pomagamo mladostniku, da se odloči in stopi na pravo pot. Ta projekt je dejansko odlično pokazal, kakšne so realne potrebe in nepovezanost med mladimi, šolami, podjetji in pa lokalno skupnostjo na področju kariere. Vse preveč smo pustili temu Adamovu Smithu nevidni roki trga, ki več kot očitno ne deluje, kajti potrebujemo neko organizacijo v lokalnem okolju, ki zna to povezati v celoto. In tu je karierni center za mlade, ravno njegova vloga bila v tem projektu. In tukaj so se dejansko začele podjetja odzivati, pripravljati, kako mlade navdušiti za sebe, kako se jim sploh predstaviti, na drugi strani, da mladi sploh spoznajo, kateri so poklici prihodnosti, poklici v lokalnem okolju, na splošno, da lahko sploh razmišljajo, kaj je njihova prihodnost, da niso prepuščeni sami sebi. Projekt Všečkam in grem, karierni center za mlade, sta financirala Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti ter Evropski socialni sklad. Kaj pa po zaključku projekta? Ja, karierni center za mlade se resnično zaključuje, ampak naše aktivnosti seveda ne. Prejšnji teden smo šolam poslali že nove ponudbe za šolsko leto 2022-2023 in verjamem, da bomo tudi v bodoče pisali nasmehe na obrazu otrok in pa seveda z njimi razvijali kariero. Da ne bodo o poklicnih željah otrok odločali starši in da se bodo otroci zavedali, kaj je sanjska služba. Jaz rečem, da za sanjsko službo je potrebno imeti veliko strasti, ljubezni, in tega notranjega hotenja, da te neko delo veseli, ne, da si res vpoklican za neko delo. In potem se to kaže, ne, pri opravljanju dela. Ne. Rabimo ljubezen, strast in znanje. V prostorih tretje osnovne šole Celje je župan mestne občine Celje Bojan Šrot pripravil tradicionalno novinarsko konferenco pred začetkom novega šolskega leta. Pridružili so se mu vodje aktivov ravnateljev celjskih osnovnih in srednjih šol ter vrtcev. Prvi dan novega šolskega leta bo v celjske javne vrtce vpisanih 1582 otrok, kar je približno enako kot lani. Kot je med drugim povedal župan Bojan Šrot, je tudi letos v vrtcih dovolj prostora za vse otroke, ki so jih starši želeli vpisati. Kar se objektov tiče, trenutno izvajamo investicijo na vrtcu Ringa Raja, kjer se menjuje vodovod pa napeljava za toplo vodo. Otroci bodo v tem času v sosednjih vrtcih. Kot veste, pa že nekaj časa načrtujemo izgradnjo novega nadomestnega objekta na Škopinovi ulici, ki je dotrajan, objekt je montažen in ga ni smiselno obnavljati, tako da bomo v letošnjem letu predvideno pridobili gradbeno dovoljenje za nov objekt in se ga naslednje leto potem tudi lotili in ga zgradili. Vseh osnovnošolcev bo 4312, 38 več kot lani, od tega bo 474 prvošolcev. Med šolskimi počitnicami so kot vedno poskrbeli za potrebna vzdrževalna dela v šolskih objektih. Letos je bilo specifično leto, kajti v času poletnih počitnic, ko so šole zaprte, so v teh objektih v času gasilske olimpijade bivale gasilske ekipe, tako da je tudi iz tega naslova bilo treba kaj popraviti, sanirati in podobno. Drug tak fokus pa je seveda varnost vseh, ki hodijo v šolo, ne samo zdaj prve dni, ki so mogoče najbolj specifični, ker bo šlo preko 400 otrok prvič v šolo, tako da bomo ta prvi teden, četrtek in petek in pa potem še ves naslednji teden imeli spremstvo na tistih nevarnejših točkah na poti v šolo in pa seveda naše občinsko redarstvo in policija bosta tudi merila hitrosti v večjem obsegu kot je običajno, hkrati pa bomo vse udeležence v prometu opozarjali, da je
na cestah in pločnikih ponovno ta skupina najranljivejših, to so osnovnošolci. Celjska glasbena šola bo imela največ učencev doslej, skupno kar 943, v srednjih šolah pa bo kot zadnja leta okoli 7300 dijakin in dijakov. Na področju terciarnega izobraževanja naj omenim novost. Letos bo prvič možen reden vpis na program zdravstvena nega Fakultete za zdravstvene vede, ki se je preimenovala Visoka zdravstvena šola, ki je ustanovilo, kot veste, regijsko študijsko središče, kjer je večinski ustanovitelj mestna občina Celje. Študentom tega programa torej letos prvič ne bo, ki se bo upisal prvi letnik, ne bo treba plačati šolnine. Vpis je tudi enak vpis na sodobno proizvodno inženirstvo Visoke šole za proizvodno inženirstvo, katere ustanoviteljica je tudi, ustanovitelj je tudi regijsko študijsko središče. Vsi vodje aktivov ravnateljev so poudarili zlasti veselje nad dejstvom, da se šolsko leto vendarle pričenja brez posebnih omejitev, brez zaščitnih mask in brez preverjanja PCT pogoja. Edina stvar, na katero bomo starše seveda opozorili, je, da v šolo prihajajo zgolj zdravi otroci. Če bi se pri kakršnemkoli otroku pokazal kakšen znak okužbe ali pa kakšno zdravstveno stanje, se starše potem prosi, da otroka doma samo testirajo. Na voljo bodo imeli starši 10 testov za samo testiranje, ki jih prevzamejo v lekarnah za vsak mesec. In če bi se slučajno tak samo testiranje izkazalo za pozitivnega, potem seveda otroka prevzame osebni zdravnik, ki potem odreja nadaljne postopke. Drugače pa razredi ostajajo v celoti v šoli, tudi če bi kakšen sošolec postal okužen, se razredov ne bo pošiljalo v karanteno in bodo normalno spremljali pouk. Mi pa bomo obveščali starše in pa tudi sodelavce, kot tudi učence, da so sami v tistem času malo bolj pozorni na svoje zdravstveno stanje. Seveda smo vsi aktivno delali predvsem na infrastrukturi, skratka na področju prezračevanja, tako da želimo nekako dijakom v prihajajočem šolskem letu zagotoviti, bom rekel, čim boljše pogoje, če bi se slučajno stvari zopet poslabšale. Predvsem pa nas skrbi seveda tudi energetska problematika, ki je pred nami, ne vemo točno, kako se bodo stvari odvijale, tako da te stvari se bodo nekako še v prihodnjih mesecih nekako izkristalizirale. Tudi mi se veselimo bolj odprtega šolskega leta kot pretekli zadnji dve leti. Namreč prepričani smo, da smo kljub vsem omejitvam in zahtevam uspeli nekako dokazati in pa tudi pridobiti si zaupanje tako staršev kot tudi zunanjih inštitucij, da kljub vsemu zmoremo izvajati kakovosten pedagoški proces. Torej, smernice Nacionalnega inštituta za javno zdravje so usmerjene bolj v ukrepe za preprečevanje širjenja bolezni, zato bomo v vrtcih sledili že oblikovanim protokolom, ki so nastali v preteklih dveh letih na podlagi zdravstvenih smernic in pa seveda kadrovskih ter prostorskih pogojev. Predvsem bomo dosledni pri izvajanju osnovnih higienskih ukrepov, pri zračevanju in pa apelirali bomo na odgovornost vseh, torej v vrtec samo zdravi posamezniki. Vsi ravnatelji so pohvalili dobro sodelovanje z mestno občino in hkrati poudarili, da bo potrebno to šolsko leto posebno pozornost posvečati zlasti medosebnim odnosom. V vrtcih poleg posledic omejitev v času pandemije na odnose in življenje družin opozarjajo na primanjkljaje otrok na socialno-čustvenem, gibalnem in govornem področju. Društvo upokojencev Velenje je zelo delovno, vse za svoje člane pripravlja številne aktivnosti, delavnice in druženja. Pred dnevi so imeli celo trgatev. Društvo upokojencev Velenje je eno najbolj aktivno društvo. Združuje preko 1500 članov in članic. V svojih novih prostorih se srečujejo redno. Vsak dan dejansko se tule dogaja nekaj in približno 100 ljudi je vsak dan nekje vključenih v aktivnosti, ki je izredno široko. Moja želja je bila vedno, da se tule odprejo vrata našemu članstvu v teh prostorih. Zato smo se trudili, da smo jih pridobili, smo jih renovirali in zdaj je priložnost sveta, da se člani tu udeležujejo. V zadnjih dneh so pripravili številne aktivnosti, delavnice in druženja. Pomladi smo začeli z dnevnim centrom aktivnosti,
po programu delujemo, torej vsak dan imamo predvideno neko aktivnost. In mora, sicer zdaj v poletnih časih je bilo malo krne na to, ampak se nam odeležuje od 50 in še več članov. Teda mislim, da smo s tem dnevnim centrom zadeli žebljico na glavico. Ne? Leto smo že imeli tu dalmatinski večer, zdaj danes je ta Trgatov. Prejšnji vikend smo imeli tu piknik za združene članstva. Predvidevamo naslednji teden, da sicer imamo izlet, potem je srečanje prostovoljcev. Spravi, program je poln. Pripravljamo pa program že potem za jesensko in pa zimsko dobe, kjer bojo pač dvorano koristili člani. Kakšen pa je status upokojencev? Sveda eno je tisto, kar se tiče glede sociale, glede penzij in tega. Sveda to je stvar, ki je pač mora politika rešiti. Ne? Drugač mi v družbi pa predvsem skrbimo za družene članstva, torej da lahko se družijo tudi člani, da kažejo svoje talente, se udejstvujejo, da niso rekel, prevezani na dom, ampak lahko pridejo sebi enakimi tudi in se, bom reči, nam to zelo uspeva. Tudi v mestni občini Velenje se zavedajo pomena upokojencev, zato jim pomagajo po svojih najboljših močeh. Ja, jaz mislim, da je ena najboljših občin, ki najbolje poskrbi za svoje starejše, za svoje upokojence, pa ne pretiravam. Meni se zdi, da je med upokojenci in kar mesto starejših živo. Naenkrat je smo postali vsi mladi, počutimo se mladi. Skratka, zdaj smo poleg tega doma, ne, je občina dala v brezplačno uporabo to zelenico, upokojencem jo lepo urejujejo. Boste videli, naslednje leto bo krasna. Pred dnevi so pripravili tudi trgatev. Predvsem je bila želja, da naredimo resno vinsko trgatev. In leto sem je uspelo, da je brajda zelo polna, kar prejšnjih letih ni bilo. Zdaj imamo idejo, da bi to, sveda, ko bomo to stisnali, to, da bi pač naredili vino, društvo in imamo že idejo, torej, da bo to upokojenček. Torej, nova blagovna znamka vina se bo pojavila v Sloveniji. Za trto skrbi upokojenec Daniel Brzelak. Že tretje leto vzdržujem to trto, ker prej je bila malo zanemarjena in jo skozi tudi odreza pa do trgatve skrbim za trto. Ne? Tako da tudi potem jo stisnem, negujem, da pride ven kvalitetno vino. Je pa dost dela s tem, da se trta obdrži tako, kako mora biti. Letina je izredno lepa. Proti pričakovanju, ko je bilo, čeprav je suša, je kar precej sočna, tako da upam, da bo veliko dala in da bomo upokojenci imeli kaj od tega, da bomo lahko, recimo takrat, ko bomo imeli kakšne prireditve, dali svojo lastno vino na mizo. Trgatve se je udeležil tudi župan mestne občine Velenje Peter Dermol, ki je bil navdušen. Prav tako je bila prisotna tudi podžupanja Darinka Bravljak. Letos smo imeli tudi prvič trgatev. Na srečo je bilo grozdja kar precej. Sprešali ga bojo, stisnili ga bojo. In imeli bodo vino, pravijo, da mu bodo dali ime upokojenček. Drugače pa to stara trta, gemaj, ki je izjemno zdrava za kri. Tako da jaz upam, da bo marsikateri upokojenec ob tej žlahtni kapljici postal zdrav, če še ni. Društvo upokojencev Velenje bo s podobnimi dogodki nadaljevalo tudi v prihodnje, zato svoje vrste vabijo nove člane, da se jim pridružijo. Športno-umetniško društvo Rifnik je v soboto pripravilo tretji keltski dan. Z obiskom so bili zelo zadovoljni. Rifnik nad Šentjurjem se je v soboto vrnil v čas pred več tisočletij, ko so na tem območju živeli Kelti. Športno-umetniško društvo Rifnik je postavilo keltsko vas, pripravilo prikaze bojev, iger in duhovnosti, razne delavnice in tudi keltsko kulinariko. Prav tako so jih obiskali vikingi. Namen osnovni je bil naš čudoviti Rifnik približati množici v Sloveniji, zato da ugotovijo v bistvu, kak biser imamo. Tega mogoče niti vsi Šentjurčani ne vejo, Slovenija pa sploh ne.
Drugo je pa eno tako prijetno druženje z obujanjem starih časov. Zdaj, ni vse po PS-u točno tako, ko je pri Keltih blob, skušali smo se jim čim bolj približati. Namen tega je pa, da se ljudi družijo, da se zabavajo, da imajo eno tak lep dan, ki se jim otisne v spomin in jih mogoče to tudi spodbudi, da začnejo malo raziskovati to daljno zgodovino naših prednikov. Gre za povsem drugačno kulturo od današnje, ki pa nam je zlasti s trajnostnimi vrednotami lahko ponovno za vzor. Sicer pa so bili pogani, niso imeli cerkva, verjeli so, da duša živi tudi po smrti. Dobiva neke izkušnje življenjske, se prenaša iz enega človeka v drugega. Zelo so častili naravo. Oni, na primer, keltski horoskop je sestavljen iz, ne tako imamo mi rib živali, ampak iz različnih dreves. Zelo sodobno zveni tudi naslednje. Verovali so, da pač je ljubezen tista, ki drži svet po konci. Bili so zelo dobri v izdelovanju iz kovine. Bili so najdeni celo na tem ozemlju novčiči iz takratnega časa, ki bi jo naj, te novčiče bi naj kovali v kovnici, ki je bila blizu Celja. Potem bile so odkrite tudi tu delčki lončene posode. Kelti so namreč bili znani potem, da so prvi iznajdli vreteno za izdelovanje iz gline. Skratka, bili so rokodelci, no? Pa tudi lovci, mene osebno je pa fasciniralo to, da so v bistvu ženske bile dosti bolj enakopravne moškim, da so tudi bile lovke, niso samo moški bili tisti, ki so lovili, tudi one so bile bojevnice, pa zanimivo bi je bilo to, da so si kožo belili z apnom. Tudi veliko poimenovanj se je obdržalo še iz keltskih časov, na primer beseda pes. Vse to so lahko izvedeli obiskovalci in se tudi sami preizkusili v lokostrelstvu, keltskih igrah, oblikovanju gline ali očlikve deževalki. Med obiskovalci sta bila tudi ministrica za kulturo, sicer domačinka Asta Vrečko in šentjurski župan magister Marko Diaci. Naši organizatori, športno-umetniško društvo Rifnik, v svojem programu tudi na nek način zastavljajo kot eden izmed ciljev tudi to, da obujejo to našo kulturno dediščino, ki je v Šentjurju in konkretno tle na Rifniku res zelo, zelo bogata. Ne nazadnje gre za eno najstarejših keltskih najdišč, ne samo v Sloveniji, tudi verjetno širše. In seveda imamo kar lepe načrte tudi še s tem področjem. Je pa seveda pametno in vizionarsko to, da poskušamo to prilitev na nek način tudi narediti v skladu z trajnostnimi smernicami in da na nek način pokažemo tudi zanamcem, kako so nekoč nekdaj v sožitju z naravo ljudje tudi živeli in odkot na nek način izhajamo tudi mi na teh področjih. Jaz sem odraščala na Rifniku, tukaj živi moja mama in seveda sem redna obiskovalka tega arheološkega najdišča in pa narave tukaj. Gre za eno najpomembnejših arheoloških najdišč pri nas, ki je tudi registriran kot kulturna dediščina in seveda zelo široko poznano. Zelo sem vesela, v bistvu, da že dve leti sedaj deluje kulturno društvo Šuder, ki v bistvu oživlja nekako še nesnovno kulturno dediščino, ga povezuje z lokalno skupnostjo, prebivalcem in mu daje tudi širši pomen. Slovenija ima zelo bogato zgodovino in veliko zgodovinsko pomembnih ter zaščitenih točk in objektov, česar se zavedajo tudi na Ministrstvu za kulturo. Kot ste dejala, Slovenija je zelo kulturno bogata država, zelo veliko je kulturne dediščine, tako stare, se pravi arheoloških najdiščkov, seveda potem do vseh obdobij vse do danes. In nekako tukaj si bomo tudi mi prizadevali, da bomo vlagali v prezentacijo in popularizacijo kulturne dediščine pri nas in jo hkrati trajnostno nekako probali predstaviti in povezati z ljudmi. Obiskovalci, ki so v soboto prišli na Rifnik, so uživali, tako najmlajši kot starejši. Živahno je bilo ves dan, tako da so bili tudi organizatorji več kot zadovoljni, saj je bil njihov trud poplačan številnimi pohvalami. Keltski dan bo tako na Rifniku postal tradicionalen. Gledalke in gledalci, to je bil torkov VTV magazin. Nasvidenje v soboto.